Če me vprašaš, kje je najbolj učinkovit trening oziroma dieta, bi ti zelo enostavno rekel: mej se rad, mej se rada. Ko se imaš enkrat res rad, potem vse dieti, vse diete, vsi napačni treningi odpadajo. In to je tisto, kar je res vredno, pa to je tisto, kar res šteje. Mej se rad in rada. Pa smej se čim večkrat, predvsem svojim neumnostim, ki jih tudi počneš, zato da se imaš fajn. Čau, čau!